Število okužb z različico koronavirusa Omikron na Kočevskem znova narašča. Skladno s tem je v zadnjem času ponovno zaznati tudi povečanje zanimanja za cepljenje rizičnih skupin občanov. Kako bo potekalo cepljenje s poživitvenimi odmerki in kako proti gripi, pa v prispevku. Zopet opažamo naraščanje okužb z COVID-19, zato z današnjim dnem tudi uvajamo obvezno nošenje mask v zdravstvenem domu Kočevje, predvsem iz enega samega razloga, za zaščito zaposlenih. Namreč veste, da vsak okuženi zaposleni mora se umakniti iz delovnega procesa in seveda v določenem delu potem lahko pride do težav, kako organizirati učinkovito še delovni proces. Tako da prosim vse paciente in obiskovalce zdravstvenega doma za razumevanje, da gre tukaj predvsem za to, da zaščitimo starejše in pa seveda, da zaščitimo naš kader, ki je tu zato, da poskuša pomagati. Druga stvar pa je, zaznali smo kar povečanje povpraševanja po cepljenju, predvsem pri ranljivih skupinah, pri starejših, tako da bomo verjetno v naslednjem tednu organizirali tudi odprto cepljenje, se pravi za vsakega brez naročanja, vsak, ki bo pa želel. Seveda na ta način želimo, da zaščitimo seveda tiste najbolj ranljive. Tako da svetujem, da slušate radio in lokalna omrežja in medije. Na ta način bomo vas obvestili, kdaj in kako bo do tega cepljenja prišlo. Naslednji teden pa tudi začnemo s cepljenjem proti gripi, se pravi tudi to bo organizirano na način, da naročanje ne bo potrebno in bomo lahko to izvedli brez težav. Kar se tiče generalnega stanja v zdravstvenem domu, nadaljujemo s prakso akutne ambulante, kjer različni tako zunanji kot notranji zdravniki dežurajo z namenom, da pomagajo tistim, ki ta moment zdravnika nimajo, bodi si je odsoten, bodi si niso nikjer opredeljeni. Tako da zadevo rešujemo na ta način, da akutna ambulanta deluje in vsem tem ljudem pomaga. Je pa dobra novica ta, da bo zaživela do konca leta, morda pa še nekoliko prej tudi še ena koncesijska ambulanta pri prejemniku koncesije Medico Interna.